In smo že nazaj, drage gledalke in gledalci, oziroma predvsem gledalke, že komaj čakate tisti video spot, ki smo ga že skozi ves dan, pa že v ponedeljek, pa v torek, napovedovali tudi na Radiu Veseljak. No, najprej pa v naši družbi Igor Osredkar, mladi godec. Pozdravljen. Dobar večer. Igor, na zadnje, no, ali pa pred zadnje, ko si bil v naši družbi, si bil bolj dolgolas. Bolj dolgolas, ja. Frizer dela čudeže. Tudi ti si se zresnil, si že odrasel. Zdaj tudi frizura bolj kratka, ne? In resna. Ja, nikoli ne vem, kaj me spet prime. Pa in piči, ne? Pa se zapustim lahko. Zapustiš, ja. Torej, mladi godci, tudi to naši poslušalci sprašujejo. Najprej, Tanja, dej povejte, je danes ena gospa vprašala, dej povejte, koliko je mladih godcev? A so štiri ali jih je pet? Mladi godci smo štirje. In vedno štirje, ne? Ne, nekaj časa vas je bilo pet? Tako, nekaj časa nas je bilo pet, zdaj pa smo nenih pol leta spet štirčlanska zasedba in... Kaj se ti zdi pa bolje? Mislim, da bo tako kar ostal. Ker tako se je tudi začelo, ne? Tako, ja. Kdaj je bilo to, ko ste začeli nastopati? To je bilo pa pred 7 leti. 7 let, koliko je bila takrat povprečna starost? 14 let. In Igor, kdo je še ostal iz prvotne zasedbe? Iz prvotne zasedbe smo ostali jaz, pa pevec Miha, pa kitarist Jernej. Kar je odlično, ne? Tako. Nekaj sprememb je bilo, ampak kar je bilo ni pomembno, ne? Ker mladi godci so pravi in poskočni in postavni fantje, katero zasedbo boste videli, tisto pravo zasedbo tudi v današnji premieri video spota. Kdo je tisti četrti član in kako je prišel do vas? Četrti član pa je naš basist Martin, ki je pri nas igra recimo zdaj kmal bo eno leto, december, november, nekje, kar je začel. Pri nami je najmlajši član, pred kratkim je glih polnoletnost dočakal. Je pa v bistvu zelo bliz mene doma, pa je zelo inteligenten, pa ima fajn posluh, pa spomin, pa muska mu velik pomen. Ja, ampak Igor, super. A to pomeni, da ste mu dali najprej test, IQ test, ko ga rešil, ki je bil dovolj visok, ste rekel, zdaj pa lahko član mladih godcev? Ne, ker če bi mu dali test, bi padel najvrša. No, povej, kako je sploh postal član mladih godcev? Ja, no, naš prejšnji basist Grega Trček je pač nam že je rekel, da bo z nam zaključil, da pač mu muska več ne paše tako. In je postal filmski igralec. Lih skor tist, ne, no. No, in potem smo vedeli, da če bomo mogli dobiti enega basista, ker smo ga kar en lep cajt smo ga iskali, no. No, pa smo pa dobili tega Le Martina in potem pa je sledilo trimesečno uvajanje. Se naučil vse pesmi, prestal teste? Ja, vse, pa dobro, musko je kar hitro osvojil, je mogel tudi druge stvari, mogli smo se en drugega navaditi, ne. Ni pa dolenc, ne. Nima cvička, tako kot ga je imel vaš dolenski član. Potem ste ženi na vajah. Ampak, ja, nima ga, ampak ga pa tudi rad, ga ima pa rad. Rad na zdravje. Rad na zdravje. Potem čašek vam. Povej, Igor, kaj pa, ko boste recimo stari 70 let, verjamem, da boste še vedno nastopali, da boste pravi veseljaki, boste še vedno mladi godci ali boste im nekaj priredili? Ali boste vedno po srcu mladi? Ja, jaz največkrat rečem po srcu, da bomo po srcu mladi, ampak bomo videli, kaj bo zdaj. Za enih 20 let se še nimamo kaj bet, ne. Pa si danes prinesel kakšno nagrado za naše veseljake? Sem prinesel majčko. Ampak si jo pozabil, ne? Majčko sem nek tam postoja. Kar pet jo iskat, pa bom ta čas jaz povedala. Dobro, da je ožičen in da ni na špagici, ne, naših mikrofonov. Tale majčka, dragi veseljaki. Kako velika je? Najprej povej, katera številka je. To je S. To je moška, ne? Ja, za ponoč ima lahko tudi punca. Mladi godci so prav navihani, ne? Ker veste, kakšna je njihova ženska majčka, dekolte do popka, bi lahko rekli. Jaz imam doma, pa jo ne upam nositi, ne? A je res, imam prav? Ja. Tale majčka mladi godci, ne, je lahko vaša, ampak bomo kar izžrebali, preko od vseh tistih, ki bojo poslali SMS poročilo in si bojo zaželeli glasbeno željo. Je prav, da jim dava malce več časa. Torej, vsi tisti, ki si zaželite
diši glasbeno željo, ki pošljete SMS sporočilo v S, presledek TV in želeni video spot na številko 3737, lahko dobite tole majčko, stane vas pa samo 19 centov, tako da bi bojo mislili, da bo zdaj televizija Veseljak šla na večerjo za to. Ne? Tako, gre se samo za to, da moramo nekako izžrebati, ne? Da majčka ena vas je pa ogromno in zelo veliko. Zdaj pa je čas, da predstaviva, kako smo snemali video spot. Najprej, kdo je avtor te polke z naslovom Všeci mi? Avtor besedila je Bogdan Marolt, melodijo pa aranžma sem naredil jaz. Naslov... In na posvetu svoje punci? Ja, ja. Logično, ne? Seveda. Polka ima naslov Všeč si mi in danes bomo premierno videli video spot. Moram reči, da na snemanju smo se imeli ful fajn. Ja, ampak niste bili sami, ne? Je nastopil še en frajer, drage ženske, mladi godci so prepričani, da če imajo moški fajn traktor, potem bo ženska se tako odločila za traktorista. Ja. Ne za tistega, ki ima kolo. Žal. Časi se spreminjajo. To je resnična zgodba. Kdaj, ko si bil še mlajši fant, katera ušla, pa je šla raj s traktoristom ali kako? Joj. Ali je to izkušnja, ki jo je zaupal kakšen tvoj prijatelj? Jaz nisem imel s tem izkušnj. Meni mi je vsaka ušla, tudi če bi jaz imel traktor. Ne, a pa ga voziš? Bi ga najbrž, ne prav. Nisi še poskusil. No, kdo je tisti fant, ki se vozi s traktorjem v vašem novem videospotu? To je pa Ožbet Reven. Tudi učenec glasbene šole Marolt, se uči špilati na harmoniko in je tudi starši njegovi so lastniki tistega ranča, tam, kjer smo snemali v prijetni okolici. Pa jedli? Ja, pa jedli. Tako da smo polkar ponucali Ožbeta za glavno vlogo. Kdo pa je bil tisti, ki se je matral na kolesu, se vozil, trgal rožce? To pa je bil naš strunar, Jernej. Jernej. Kitarist. Kaj pa deklica, ja. Ki nastopa tudi v video spotu? To bi mogli pa Ožbeta vprašati. Boljš, to pa je on zrihtal. On je zrihtal, ja. Ne? Ja, je rekel, fante, jaz bom zrihtal punco. Pa je bila taka ta prava, ne? Mislim, da. Fej za pogledati v video spotu. Povej, ti si video spot že videl, kako ti je všeč? Super, nasmejal sem se kar fajn. Res je pa zelo fajn. In sedaj se boste lahko nasmejali tudi vi, nov video spot ansambla Mladi godci. Ta pesem pa je tudi zmagovalka Veselega vrtiljaka na Radiu Veseljak. Za njo lahko glasujete, kako pogledajte na www.veseljak.si. Mladi godci pa prihajajo tudi na jesenski sejem v Komendo na Veseljakov oder, to nedeljo okoli 13. ure. Tako da, Igor, jaz mislim, da sva že dovolj zablačevala. Ne? Okay. Najprej smo rekli po 20. uri, zdaj je že skoraj pol desetih in verjamem, da je kdo že jezen. Tako da, poglejte si premierno nov video spot Mladih godcev Všeč si mi. Tebi, Igor, pa seveda najlepša hvala za obisk v studiju. Hvala vam. Torej, premierno. Televizija Veseljak predstavlja najnovejše videospote, ki so jih slovenski glasbeniki posneli skupaj z Veseljakovo ekipo. Če vižgam in grem, pa kam ne povem, saj tudi ne vem, ker imam en problem. Sem videl jo danes v parku sedit, zdi se mi, da je vrnila mi pogled. Sredi tih rož in pisanih trav, kot nemi vrtnar, sem takrat jaz obstal. Saj videl sem mnogo že lepih deklet, a ta mi na glavo zvrnila je moj svet. Kteri rad stopil bi in rekel ti, všeč si mi, všeč si mi. Za roko prijel bi te in šepnil ti, vse si mi. Saj tudi ne vem, ker imam en problem. Sem videl jo danes v parku sedit, zdi se mi, da je vrnila mi pogled. Tebi rad stopil bi in rekel ti, všeč si mi, všeč si mi. Za roko prijel bi te in šepnil ti, vse si mi.
rad stopil bi in rekel ti, živ si mi. Za roko prijel bi te in šepnil ti, vse si mi. In šepnil ti, vse si mi.